Ko voznik priklopi vozilo v zvratno vožnjo, kamere za vzvratno vožnjo omogoča, da si voznik ogleda območje za vozilom na večfunkcijskem zaslonu. Obarvani segmenti fiksne šablone podajajo talno razdaljo med zadnjim blatnikom in oviro. Zelena označuje oviro, ki je oddaljena 150 cm. Rumena označuje oviro, ki je oddaljena 70 cm. In rdeča označuje oviro, ki je oddaljena 30 cm. Na voljo je tudi premična modra šablona, ki se spreminja glede na kot zasuka volana in prikazuje predvideno pot vozila med manevriranjem. Poleg tega kamera za vzvratno vožnjo vozniku omogoča, da zazna premikajoče se predmete za vozilom. Sistem se vklopi prek večfunkcijskega zaslona in parametre slike je mogoče prilagoditi.